sončece, sonce rumeno. Sijaj, sijaj, sončece, sonce rumeno. Sonce ponorilo je, da bi spat že šlo. Sončarico je dobilo, zdaj je res hudo. Sončarico je dobilo, zdaj je res hudo. Oči, zakaj pa tako vroče? Ja, vroče je pač, Fedja. Pusti me že na miru, no saj vidiš, da komaj diham. Oči, pa zakaj je vroče? Sonce sije kot sam vrak, pa je vroče. Oči, pa zakaj sonce tako močno sije? Tega pa noben ne ve. Kaj me sprašuješ? Znanstveniki pravijo, da so sončne pege krive, pa ene hude turbulence. Saj ti tako in tako ne moreš razumeti. No, to je za odrasle. Sončni viharji pa take reči, pritlikava zvezda in konjunkcije. Madonna, se to ni za verjet. Vulkani po celem svetu so spet začeli bruhati. Prebivalstvo Južne Amerike so evakuirali na južni tečaj. Afriške države se zanimajo za nakup severnega pola. Cena kožuhom katastrofalno padla. Odpovedali svetovni pokal v smučanju, Sibirija in Aljaska postali najbolj živahna svetovna turistična kraja. Saudska Arabija navezala stike z Grenlandom, Južna Afrika razprodala vse svoje diamante za hladilnike. Hude poplave na Islandu. Oče, ampak zakaj nobeden ne gre k soncu, pa mu reče... Znanstveniki vsega sveta so se zbrali v Novosibirsku. Konferenca o sončnih pegah. Oče, zakaj pa ne rečejo soncu? Ja, kaj pa govoriš, Fedja? Kakšnemu soncu? Rečejo. To so odrasle zadeve. Ti še nič ne razumeš. Ampak vseeno bi lahko rekli soncu, kako nam je vroče, pa da ne moremo na počitnice zaradi te vročine. Saj sonce je dobro in prijazno. Mogoče je pa kaj narobe in se lahko še vse popravi. Zakaj ne gre nobeden k njemu, pa mu pove? Fedja, a sem ti lepo povedal, da so se znanstveniki zbrali na simpoziju. Bojo že kaj potuhtali. No, zdaj pa me vendar že pusti, a ne vidiš, da berem. Oče, a bomo šli kaj na morje? Tam je sigurno bolj hladno. Ista figa je povsod. Pa sej niti ne moremo. Z avtom že ne, ko si je ves asfalt stopil. Z vlakom tudi ne. Leteti pa tudi ne znamo, saj nismo muhe. A leteti? Leteti? Čakaj no, nisem bral pri Petru Panu. Kaj že imel? A ja, z luninim prahom se je potresel po ramah, pa je znal leteti. Kje bi lahko dobil lunin prah? Noč je pa še zmeraj tako vroče. Luna je že gori nad Jablano. Luna! Luna! Pridi sem! Ja, živijo, Fedja. Živijo, Luna. A je tebi tudi tako vroče? Ne sprašuj, komaj diham. To presneto sonce ga spet lomi. A mu ti ne moreš nič reči? Ne morem, ne, ker sva zmeraj na nasprotnih straneh. Ne prideva skupaj, pa tudi njegova žena me nekam grdo gleda. Veš, včasih sva bila s soncem velika prijatelja, ampak zdaj, če bi ga dobila, bi mu jih že napela. Kar za ušesa bi ga, pa naj bo 10-krat glavno na nebu. A za ušesa? Ja, za ušesa. Samo pašnost ga je prijela. Zabave prireja in takšne reči. In za svoje delo se ne briga, kot bi bilo dobro in prav. Saj se gori na nebu že nekaj menimo. Ti, Luna, a imaš en takšen prah? Kakšen prah? A veš, da si ga potreseš po ramah, pa lahko letiš po zraku? To misliš. Imam. Pa ti ga ne dam, veš. To ni za take mulce. To je resna stvar. Ampak jaz bi ga resno rabil. K soncu bi odletel, pa bi mu rekel, naj neha tako grozno pripekati. A veš, kako je hudo tukaj na zemlji? Vsi se kuhajo od vročine.
So povedali po radiju, da je na celem svetu tako strašno. Pa tudi očka je tako rekel, da vulkani spet bruhajo in da so se začela morja sušiti. Ja, tako. In še na morje ne moremo na počitnice. Oče je tako rekel. Ne, Fedja, res ti ga ne morem dati. Ampak Petru si ga pa dala. Pa to je bilo že zdavnaj, veš. Tako majhen je bil, pa tako sam in nebogljen. Smilil se mi je. Ampak je bilo potem toliko koloboci. Ga je dal še drugim otrokom in so potem kar staršem ušli. Saj na starše pa otroci nič ne mislite. Ne dam, Fedja, res ne dam. Se boš moral že kaj drugega spomniti. Ampak Luna... Spi, mali, spi. Se bom že česa domislila, da se bo dobro izteklo. Ker s tem soncem je res križ. Lahko noč, Fedja. Luna, Luna, pridi nazaj. Oči, oči. Pa bo že mir, mulca, ne vidiš, da nimam časa. Ampak oči, si obljubil. Nekaj sitnari, tu svojo sobo se poperi. Ko je pa tako vroče, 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 da kar deske pokajo od vročine. Kaj pa je to? A je miš? Jaz sem. Kdo jaz? Jaz, Skrat. A Škrat? Škrat praviš, da si? Ja, Skrat. Kako ti je pa ime? Kaj ti mar? Ti zezal me pa ne boš. Se mi je pa tako ime. Kaj ti mar? Ti nekaj tu ni prav. To ni v redu. Tebe sploh ne more biti. To je samo v pravljicah, Škrat je pa take reči, ne pa v otroški sobi. Kaj pa je narobe z mano? Z Luno si pa lahko govoril. Pa Peter Pan? Ona dva sta pa lahko prava. Jaz ne vem, pa sem res govoril z Luno. Ampak mi ni hotela dati tistega čudežnega prahu. Prav zoprna je bila, kad si odrasli. No, ne bodi tako hud. Veš, pravzaprav me je Luna poslala. Luna poslala? Luna, ja, saj to ti hočem povedati. Mi, Skratje in Skratovke, moji ljudje... O, je tudi vam vroče? Ja, saj to je. Nam je najhujše, ker živimo pod zemljo. Vi imate vse malo vetra, pa svež zrak, pa kakšen des, pa Luna vas po noci hladi. Mi tam spodaj, ti povem, smo pa že vsi bolni. A spodaj? Spodaj, ja, pod zemljo. Tam, kjer Skrati živimo, ne zdrsimo več. Otroci imajo že vsi vrocino in ženske so sitne kot muhe. Kaj pa je z Luno? Saj to je to. Sinoci sem se hladil na mesecini, ravno tam po tisto jablano na vrtu, tisto votlo, tam so nasa vrata na zemljo. Pa me poklice Luna, pove mi, kako si jo prosil za čudežni prah, pa kako ti ga ni hotela dati. Ampak si se ji tako smilil in spomnila se je, kako tudi mi trpimo. No pa je rekla, ne greva kar oba, bolj varno bo. Pa se jaz bom lahko malo popazil nate. In zdaj sem tu. Res? A prah ti je dala? Čudežni prah? Ja, dala. Tule je. Za oba ga je dosti. Pokaži. Joj, kako se iskri. Hitro si ga potresijo po ramah, pa hajdi k soncu. Greva, kaj ti mar, k soncu. Ko sonce zjutraj gori gre, otroci se jezi. Dosti te imamo že, dosti te imamo že, grda pa vse grdob, nas hoče spravit grob. Zvečer pa sonce doli gre, a gre ti nehat noče. Tako se sonce res ne sme, kot peči nam je vroče. Grdoba vse grdob, nas hoče spravit grob. Kaj
Kaj ti mar, le jih komete, kako so hudi. Najbolj so stražari, na sonce pazijo. Pa lepatice. Kako plesejo. Joj, kako jim je vroče. Da si jim ljubi tako migati, pa z nogami mahati. Pa zvezdice, Fedja, zvezdice. Kako hitijo gol in dol. Strašno se jim mudi, še mežikati nimajo časa. Le kako strežijo temu debeluhu, da se kar iskri za njimi. Torte prihajajo, krečnite šampice, kokosovi poljučki, indijančki, emonine rezine, sadne tortice, čokoladne tortice, zavitki, rolade, štrudelčki, potice, kolači, smetanove sapice, princeskini krofki po doktorju Edgarju. Ampak sonce! Borovnice, jagode, pistači, sladoled, lešnik, vanilija, limona, sladoled, banana, čokolada, kakao, sladoled. Ampak sonce! Moje ljudstvo pa trpi. Ja, to, ja. Sladoleda, mi pa res lahko na tone. Tako fino hladi. Kako dobro dene. Še sladoleda. Kopati se v sladoledu, to je užitek. To je pravo življenje. Ti bom že dal življenje, sonce sončasto. Ti se tukaj baše sladoledom, mi pa gagamo tam doli na zemlji. A sploh veš, kakšna špeh bomba si? Sješ, da ni mogoče živeti. Takšen debeluh, da se bo cela zemlja posušila. Bajs paradajs. In se ne mi, sklatje. No, meteorčka, no, se ni tako hudo. Pa ravno danes, ko imam vse planete na obisku. Ne vem, kaj jih je pripeljalo. Samo Merkur je nekaj zbolel. So mi rekli, da je v bolnici. Pa prav ta, ki mi je najbližji. Nobena meteorčka nisva, da veš. Pa tam, kaj se pa drenjata, a ne vidite, da imamo delo? Marš domov! Kaj ti mar, kde pa ta sitnoba? Pluton, najbolj mlacen, pa zoprn planet. Le kaj dela tukaj? Kaj bodo gostje rekli pa prav danes? Ojoj, tudi meni gre vse narobe, sestrica Zvezda, šampanjec je zavrel, saj bo vse steklenice razneslo. Domov sem rekel, vidva, a na ušesih sedita. Saj nisem k tebi prišel, ti sultan. Ej, sonce! Ja, kaj pa je spet? Kaj bi rad meteorček? A si jagode prinesel? Kakšne jagode? Ja, jagode, gozdne, za pokosilu. Ravno prav bi se mi prilegle. Kaj? Vse jagode so se posušile. Se zato sem tudi prišel. Pa na morje ne morem. To je vse zaradi tebe pa tvoje požrešnosti. Ja, moje požrešnosti. Prav, si že pridem, meteorček. Kje je poobedek, kje so sladice? Ja, ne veste, da me bo zgaga pekla. Ja, pečenega mola, pa 2 ducata postrvi, pa 15 pišk, pa 30 dunajskih zrezkov, pa 5 škafov strik, pa 2 soda piva. Zgaga, se tu ni za živeti. Kje so sladice? Da si malo želoček pomirim. Ampak sonce, saj to je noro. Saj si že debelo kot en praši. Pazi se, Fedja, Pluton je v stivji. Kako si drzneš? Da boš pa res eno dobil. Svojemu prijatelju Neptunu te bom dal v roke, bomo videli, če bo še tako jezik vrtel. No, kako se pa obnasate? Jaz sem skrat, kaj ti mar mi je ime? Neptun! Hitro sem! 2 barabici sta udrli na proslavo. Soncu ne data miru, kakšna nesramnost! Neptun! Fedja, tu postaja vroče.
Raje jo pobrisiva, dokler je se čas. Ampak soncu moram povedati. Ampak ne zdaj, Fedja. A ne vidiš, da Neptun zedirka sem? Če ti ga sukca Plutona, bi že boksnil tja v rebra. Ampak s tistim velikanom se pa ne bi šel boksat. Stronja se grmovje. Neptun, kje pa si? Tja sta zbežala! Kaj ti mar? A kdo teče za nama? Tiho, Fedja, in hitreje teci. Ne morem več. Saj sva na varnem. Ampak kaj bova zdaj, kaj ti mar? Ne moreva kar tako pobegniti. Boze, kako si bova zeka izmislila. Kaj pa je to? Slišiš, kaj ti mar? Slišim. Greva pogledat. Ampak previdno, mogoče je kakšna Plutonova straza. Dobro, da si prišel, Mars. Sestra je sestra, Venera. Pa kar v bojni opravi. Nikoli ne veš. Veš, Mars, pa sem mu lepo rekla, to ne pelje nikamor. A si z mano, Venero, poročen ali s tistim zlodjevim Plutonom in njegovo bando? Sonce pa nič, kar naprej je, pa pije, pa veseljači. Saj, zato sem pa tukaj, sestrica. Temu bo treba narediti konec. 1, 2, 3, marš, kar po vojaško. To je pa ta lepa gospa. Venera, lepotica soncnega sistema. Soncem se je omozila. Vse sem mu rekla, tako ne gre več naprej. Pa tisti hudi stric. Mars, a ga ne poznaš? Ta še pa zna razjeziti. Dobro, kaze, Fedja. Dober dan, gospa Venera. A vi tudi tukaj živite? Živim. Pa mi je prav žal. Tisto sonce tam je moj mož. A sta poročena? Poročena, ja. Ampak kako prijazno, fante, je bilo to včasih. Prijazno, to pa to. Tudi z Luno je bilo veliko prijaznosti. Tisto je bilo v mladih letih, ko ga je še Luna nosila. Potem se je pa kar nekaj napravilo iz njega. Lepo zgodaj vsako jutro vstajanje, pa malo telovadbe in naravnost v službo. Tako je prav. Telovadba, 1, 2, 1, 2. Pa mrzotuš, pa služba. Kakšna služba? Je gor čez nebo, ne? Vidiš, kakšno dolgo pot ima. Ko popoldne pride na vrh, se usede in se odpočije. Zdaj pravim, sestra, sama si bila kriva. Zmeraj si mu pripravljala marico in to kakšno. Ko si bila še doma, nismo nikoli tako dobro jedli. Sploh pa ni zdravo. Prav te slastne jedače so ga pokopale. Nikoli mu ni dovolj. Same klobase, pa pršuti, pa ocvirki, pa tlačenka, pa ogrska salama. Ja, in šele zvečer po koncu šihta. Na koncu samo še ostrige, pa šampanjec. In pa sladoled, jasno. In temu ni bilo konca, ne kraja, kar mečeva se kot sod brez dna. Jaz pa z eno plačo, ne? Naj čaram. Dobro, sem potrpela. Sonce je sonce, ima svoje potrebe pa kaprice. Ampak to ni več ničemur podobno. Samo poglej, kako ti je že ime? Fedja. Jaz pa sem Sklad, kaj ti malo? Aha, lepo. No, vidite. No, potem pa dale Pluto. Kdo ga je klical sem? Kar izmislil si je, da mu je dolgčas, pa tema, pa mraz tam doli doma. Da hoče več svetlobe in toplote. Ja, falot. Pa še tiste 3 pridaniče je nahujskal. Neptuna, ta je glavni, pa Urana in Saturna. Da jih zebe, kaj? Zdaj imajo pa take norije. Najraje trenira mularija, pa je ne bo nič več zeblo. 1, 2, 1, 2. Jaz bi jim že dal eksercir. Samo zato ga hujskajo, da žre in se debeli, da bi bilo njim lepše na svetu. Na druge pa nič ne mislijo. Ubogi Merkur, sončarico je dobil, ko se pa tako blizu sonca vrti revež. Tudi Merkur bi lahko bolj pazil. Zakaj pa meni nič ni? Sklice, počipi, vaje. To drži planet pri močeh. Pa tudi moja polt gre po zlu. Kožo imam že čisto suho. Ampak zdaj bo konec teh lumparij. Sem kar poklical še druge planete, pa se bomo zmenili. Mene ne bo nobeden imel za bedaka. 1, 2. Pa boste kaj kmalu uredili? Veste, je že malo vroče, posebno nam s kratom. Ravno prav sta prišla malčka. Vse je pripravljeno za napad. Najprej načrt, taktika, potem pa horuk na lopove. 1,
2. Brez milosti. A kar takoj? A drugih ne bomo podsekali. Je že urejeno, fanta, brez skrbi. Sem že poslal vsakega na pravo mesto. Samo zapiskam, pa se bo vse začelo. Potem pa dajmo najprej tisto muziko. Saj mi bojo ušesa popokala. Tako je. Nič več se ne bojo zvirale tiste zvezdice, kot da so v kakšnem disku. Z mojim soncem že ne. V napad! Po 2 in 2, levo, okrog, naprej, vojaški boven! Sklenite obroč, naprej do zmage, udari po orkestru, razbit kuhinjo, ujemite Plutona, odreži umik! Z Marsom ste hoteli češnje zobati. Smo jih, kaj ti mar, kaj? Hitro je šlo, da se je kaj bliskalo. Škoda, da se je tako hitro končalo. Lepo v vrsto, barabice. Zvezdice pa repatice sem, kometi pa meteoriti tja. Ti Pluton, pa tvoji pajdaši, pa kar tule ostanite. Se bomo malo pogovorili. O, zdravo, Mars, kako je kaj, ljubi svak? Ti bom že dal ljubi svak, sonce. No, kako pa govoriš, sonce, Mars? Ti, Pluton, če ne boš takoj tiho, boš tako dobil, da boš na rimsko cesto zletel. 1, 2. Tako, bratec Mars, kar daj ga grdobo potuhnjeno hinavsko. Lepo te prosim, ljubica, nehaj zdaj še ti. Tega si ne dovolim. Si bom pa jaz dovolil. In to 1, 2. Tiho, smrkavec. Ti, sonce, midva bova zdaj eno možato rekla. Sestra Venera se mi je pritožila. In prav ima. Kdo pa je tiste uboge meteorite sem zvlekel? Pluton, mi je rekel. Ja, tiste, ki so prej po vesolju letali in sploh nimajo svojega doma, če pa padejo na kakšen planet, kar zgorijo, cvrk, pa je konec z njimi. Te reveže lahko izkoriščamo, kaj? Zakon je, samo mislite si, zakon je. Pa tako dobri vojaki bi lahko bili. Ja, tako je. Tisti kometi tam, ki se zdaj tako kislo držijo, so mu naredili voz. Kaj voz? Pravo kočijo, kot za kakšnega grofa. Jaz pa naj lepo doma garam. Dobra zamisel, prav zares, odlična. Pravi gizdalin. Hvala lepa za tako sonce. No, ženka, saj se je res prav prijetno voziti naokrog. Seveda. V knjigah piše kaj, da se sonce s kočijo prevaža po nebu. Prazne marne. Lepo piš, po vojaško. Jaz sem tudi bral, no, če mi je bral enih grških pravljicah. Samo tisto se ni dobro končalo. Daj no mir, mali, kaj pa ti veš? Reši poslušaj naprej. Najprej lepo kočija. Ti meteoriti so jo pa vlekli. Tako je, lenoba grda. Lepo se usede lenuho kočijo, pa hajdi čez nebo. A je to sploh še kakšna služba? Seveda, debeli se da kar grdo. Še astma ga daje, pa nič več ne dela. Nekoč pa takšen lepotec. Vse prijateljice z Mlečne ceste so mi ga zavidale. Kakšna vitkost, poskočnost in vroča kri. A to pa to. Zdaj pa vročina kar šprica iz njega, pa saj ni čudno pri takšni debelosti. Zato je pa pri nas doli tako hudo. Še na morje ne moremo. In mi sklati. Res je, kar je preveč, je preveč. 1, 2. Ampak sonce pa že samo odloča, kaj je prav in kaj ni. Si še tukaj, niče plutonsko. Na tiste svoje kompanjone pa nikar ne računaj. Samo moj pipec so malo povohali, pa se je tako pokadilo za njimi, kot za kakšnimi repaticami.
Zdaj so gotovo že doma, pa prav pridni. Jih ne bo več tako kmalu nazaj. Ti, Pluton, pa po najkrajši poti za njimi. Črta! Sej grem. Nobene šale ne poznaš. Zmeraj si se natravsal, Mars. Črta sem rekel. Kaj bi se kregali danes, ko je tak lep dan? Rajši malo pojejmo, popijmo in se poveselimo. Ti, mali, si rekel, da sta z zemlje prišla, a si mi prinesel kakšno lučko. Lučko? Lučko, ja. Sladoled. Veš kaj, ti bom dal lučko, a te ni nič sram. Tukaj se bašeš, da ti bo trebuh počil, spodaj na zemlji pa ljudje še dihati ne morejo od vročine. Rastline se sušijo, vode hlapijo, morje je vroče kot krop, otroci se še kopati ne morejo. Dosti je bilo te požeruharije, takoj da mi shujšaš, če ne si bomo izbrali kakšno drugo sonce, ki ne bo tako požrešno, a ne, Mars? Si slišala? No, kako? Kdo je debel? Kdo je požeruh? Tako. Tudi jaz si bom našla kakšnega drugega. So tudi taki bolj suhi v vesolju, nisi edino sonce, da veš. Kaj me ščipaš, Venera? Ja, saj, no, malo mi že gre na okroglo, ampak to je takšna postava. Sploh je pa to zdravo. Tisti, ki rad je po srcu dober. Ti bom že dala srce, kap te bo, pa boš imel. Konec, basta, shujševalna kura. Ja, bomo vzeli drugo sonce. Sklatje taksnega sploh ne labimo. Ja, ampak brez mene ne gre. Pa moji žarki, moja svetloba in toplota. Ljudje vstanejo z mano in grejo z mano spat. Vsako pšenično zrno, ki požene. Vsaka travica. Vse to samo po moji zaslugi. Mir! Ti, sonce, a misliš, da smo mi vsi malo neumni? Koga hoče zafrkavati, a? Mene, Marsa, že ne boš. Mene, Fedjo, tudi ne. Jaz hočem na morje. Pa mi, sklatje, smo pasja figa ali kaj? No, pomirite se, no. Jaz nisem po Jupitrovski župci gor priplaval. Ti tvoji kometi, polni falot Pluton, same barabe. Smo videli, kaj ste delali takole naokoli, no, da ne bom kaj rekel pred otrokom. Ja, ta pravi skupaj. Pa tele repatice, kot v kakšnem baru. Dalec smo prišli. Tu je zvezda v moji hiši. Samo stregle so ti hrano nosile na mizo, pa kavico kuhale, zvezdice. Še zdaj tamle nekaj migljajo in se nasmihajo. Hinavke, jaz, Venera, ti že ne bom za norca. Ja, ampak. Prav, kakor hočeš, bomo pa zgrda. Ta mulec ima čisto prav, tako ne gre več naprej. Hujšanje, pa trim, pa telovadba in proč s to zvezdniško nesnago! Proč! Ja, ljubi svak, kakor je rekla Venera. Če ne se bova drugače pogovarjala, se razumemo? Sram te bodi. Že z zemlje morajo prihajati razni otroci pa škratlni, da vidijo, kako se tule kregamo. Tudi te komete in meteorite kar na čevelj. In Plutona, da ne vidim več tukaj. Gremo, 1, 2, 1, 2, na levo, okrog. Sej, mogoče imate pa prav. Postavico smo res malo zanemarili. Viš, prihodnje leto bo vesoljska olimpijada. Za maraton so me prijavili. Imam toliko kilometrov v žarkih, da bo zlata sigurno moja. Zlata pa, jade. Ja, res. S treningom ni bilo najboljše. Ampak, če trebuh noter potegnem, sem pa še zmerom ta pravi deca, ne? Ti, sonce, veš kaj? Kaj si že rekel, da se na zemlji jezijo? Jezijo, ja.
Jeziki jim že do tal visijo. A sploh veš, kakšno kolobocijo ste zakuhali? Vsi planeti so skregani med sabo, k nobeni zvezdi še na čaj ne morem več. Pa zemlja me niti ne pogleda, misli, da sem jaz vsega kriva. Veš, kakšne so ženske, da ne govorimo o ljudeh. O sklatih. In o otrocih. Ja, potem bo pa res treba. Daj no, Mars, reci Saturnu, tisti že ves čas hula hup obroči trenira, naj mi kakšnega posodi. Kočijo bom pa kar jaz obdržala. Bom imela vsaj prijateljicam kaj pokazati. Bomo šle kdaj na sprehod. Sonce, pa tudi kolebnica bi ti prav prišla. To je odlično za hujšanje. Kolebnica, pa moj hrbet, ne veš, kako me trga v križu. Tiho, pa še kako bomo skakali. 1, 2, 1, 2. In dieta, da mi ne pozabiš. En jajček za zajtrk, en prepečenec, pa solatka za kosilo in jabuček za večerjo. Pa sladoled. Ti bom dala sladoled. Samo en borovnik. Še sladoled bi rad, da ti bo vam prasu. Kamilice za malico, kamilice. In to brez sladkorja, grenke kamilice. Jaz Mars te bom pa treniral. Po vojaško, to je najboljše. Gremo? 1, 2, 1, 2, 1, 2, hitreje. 1, 2, na levo, okrog. Počep. 1, 2, 1, 2, trebuh noter, prsi ven, na desno ravnaj, predklon, kolena trda, roka do tal. 1, 2, 1, 2, predklon. Midva bi zdaj šla. Trda roka, kolena do tal. Lepo je bilo, ampak sklat je ljudstvo med cakom. Sta še tukaj, no dobro potujta, fanta. No pa še kaj pridite na obisk. Ti sonce pa kar lepo še 10 sklec. 1, 2, 1, 2. Živijo! Pa, ja, gude, bi vseeno lahko prinesla. Jagode, 1, 2. Ja, jagode. Hitro še 5 počepov. Gremo. Predklon kolena. Malo me s prahom posuj, kaj ti imaš. Gremo, Fedja! Že leti! Sonce nič več ne nagaja, cele dneve pretrenira. Z Marsom pleše ringaraja, kilometrčke nabira in prav pridno eksercira. Zemljico prav toplo greje, spet prijazno je in blago, da otrokom se prav smeje, sonce za vsakdanjo rabo. Kje pa sem? Doma, Fedja, v svoji sobi. Ojej, a se mi ni sanjalo vse skupaj? Si ti kaj ti mar? Ne, ni se ti sanjalo. Pomagal si nas resiti, vse skrat je ljudstvo. Res smo ti hvalezni. Se me bo vse kdaj rabil, kak tisti votli jablani na vrtu stopi, pa zaklici v duplino, bo takoj kakšen skrat prisel. Zdaj pa hitim, imamo veselico tam spodaj. Samo da ženske ne bojo več sitne. Živijo, Fedja! Živijo, Hajtimar. Pa res ni več vročine. Vetrček spet pihlja, pa kosi se oglašajo. Mogoče bo pa zdaj spet vse v redu. Mogoče. Fedja! Kaj, oči? No, zdaj pa spet vse v redu. Vse, kakor je treba. Kaj si rekel, oči? A ne veš, a ne vidiš, a ne čutiš? Ni več vročine. Sinko moj, ni več vročine. A ni to fino? Aj, Fedjonček, zdaj gremo na morje. Kako bova skakala pa plavala. A na morje? Ja, gremo z avtom v Piran. A si vzel plabutke pa masko?
Oči. Pa blazino, pa sončnik, pa ležalnik, pa kopalke. Oči, jaz ne vem. Zakaj bi pa sploh šli na morje? Kaj si rekel? Gremo, no, je že vse pripravljeno. Vse je pa vsod isto. Mogoče bo pa tudi tam kakšna nova vročina. Mogoče bo pa isto kot tukaj. Pridi, sine, gremo na sladoled. Greva plavat, tja do pomola, okoli svetilnika. Greva tekmovat, kdo bo hitrejši. Jaz ne bi, oči. Dajmo, mali. Kdor bo zadnji v morju, je reva. Ampak meni se res ne ljubi. Kar s sabo bom šel malo počivat. Te morje zdelalo, kaj, Fedja? Gremo, oči. Takole cel dan ležati v sobi, to pa res niso počitnice. Saj je že večer. Zdaj je gotovo že luna na nebu. Luna? Kaj mi je že povedala Luna? Tako vesel bi moral biti. Zdaj, ko je vse urejeno. O, Luna, Luna. Pozdravljen, Fedja. O, ti si Luna. Si prišla k meni? Sem Fedja. Vidiš, sem ti že prej rekla, da Lunin prah ni za take fante. Da nič ne pomaga, da nič ne reši, da je vse isto, da se nič ne spremeni. Rekla, Luna, rekla. Se je bil tudi Peter Pan žalosten, veš? Vem, Luna. Dokler ni zrasel, Fedja. Dokler ni zrasel. Luna, pa bo še prišla? Bom, Fedja, kadar ne boš mogel zaspati. A potem ne bom več žalosten? Mogoče. Mogoče. Adio, Luna. Adio, Fedja. Adio.